Občini Krško bi znižali jedrsko rento. Kdo so občinski nagrajenci v Šmreških Toplicah? Vse več popotnikov z avtodomi. Lepo pozdravljeni. Občinski svet občine Krško zahteva, da se jedrska renta ohrani v višini, kot je znašala ob soglasju lokalne skupnosti za lokacijo odlagališča jedrskih odpadkov v Vrbini. Z vladnim predlogom novega zakona o skladu za razgradnjo nuklearke bi se renta znižala. Denar, ki zdaj na občino prihaja direktno od zavezancev za plačilo, bi po novem prejemalo Ministrstvo za infrastrukturo. Predlagano posredništvo Krškemu vzbuja nezaupanje. Občina prejme letno med 8,4 do 8,7 milijona evrov nadomestila za omejeno rabo prostora. Od leta 2012 so bili razni poskusi za znižanje rente, pravi župan. Sprememba tega zakona je pravzaprav samo vrh ledene gore, ker ti opažamo, da se dogaja še marsikaj druga. Istočasno se spreminja tudi zakon o ionizirajočih sevanjih, ravno tako tudi se je ustanovila komisija, medresorska komisija, ki obravnava nadomestilo, ki ga prejema lokalna skupnost. To ni nova bitka, saj jedrska elektrarna v Krškem deluje od leta 1980. Župan poudarja, da smo bolj ali manj ves ta čas vzorno sodelovali, da pa je res, da je tudi okolje na nek način manj vredno, da izgubljamo tudi določene investicije. Nekako je red ne samo pri nas, ampak tudi v tujini, da lokalna skupnost dobiva en del, torej neko nadomestilo za manj vrednost območja. Zakon o skladu potrebuje prevetritev, vendar ne na škodo Krškega, temveč da bo v celoti izvajal svoje poslanstvo, pravi direktorica sklada. Predvsem tu mislim na kadrovsko problematiko sklada, mislim tudi tu na program razgradnje, na pozno sprejemanje strateških dokumentov. To so stvari, za katere mislim, da je pač nujno, da se uredijo, da bo sklad lahko funkcioniral. Nam je predvsem pomembno, da se odlagališče zgradi in to na optimalen način. Ta potek denarja mora biti čim bolj direkten. Seveda rešitve, ki jih predlagajo v tem zakonu, niso sprejemljive, ne omogočajo hitre in dinamične, predvsem pa ekonomske izgradnje odlagališča, zato te rešitve seveda niso primerne. Če bo Krško izgubilo del rente, bo to vplivalo na standard vsakega občana. S tem denarjem se v povečanem obsegu financira dejavnosti za vse generacije in zato uporabniki plačajo manj. Starši imajo za otroka v vrtcu, osnovnošolci imajo brezplačno šolo v naravi in morsko letovanje, onemogli starejši pa plačajo manj za storitev pomoč na domu. Z odprtjem razstave mladih in nadebudnih fotografov z osnovne šole Šmarjeta in slavnostno sejo občinskega sveta se praznovanje jubilejnega 10. občinskega praznika v Šmreških Toplicah, dogodki se bodo odvijali še do nedelje, počasi preveša k koncu. Tokrat so podelili 3 občinska priznanja in nagrado. Najžlahnejša občinska nagrada je letos za dolgoletno požrtvovalno delo v Zburskem prostovolnem gasilskem društvu romala v roke njegovega predsednika Franca Anderliča. Počaščen sem, da so krajani in moji gasilci prepoznali moje delo, da smo v občini in širše prepoznavni, tako da sem ponosen tudi na naše občane, ki tudi brez njihove pomoči tudi ne bili tak rezultati, kot jih imamo v naši občini. Ne? Občinska priznanja so prejeli Milena Činkole za prizadevno delo v krajevni organizaciji Rdečega križa Bela cerkev, predsednik tamkajšnje godbe Gregor Zorko za večletno prizadevno soustvarjanje kulturnega življenja ter nepogrešljiv član belocrkovških gasilcev Janez Peterlin, ki svoje bogato znanje sedaj prenaša na mlajše rodove. Sem vesela, po drugi strani mi pa največje zadovoljstvo, da so veseli ljudje, s katerimi se družim in pomagam. Posebna hvala tudi mojim prostovoljkam, ki so izredne. Pomen samo potrditev dela, sicer delati z ekipo, recimo kot je godba zdaj, mi je veliko veselja, ker zdaj smo imeli 2 dni, en za drugim nastope, ekipa kompletna pride, se postavi za igra in je v bistvu to samo vrh vsega, tako da je pravzaprav to priznanje za celo ekipo. Veliko čast mi je to priznanje, obenem tudi obveza za naprej. Na vas je bilo tako, ne? Včasih ni bilo, ne vem, šole za harmonke ali pa kaj, ampak vsi so prišli gasilcem, ne? In tako smo se s temi otroki res lepo imeli, hodili po raznih tekmovanjih.
Slavnostni govornik, predsednik Računskega sodišča Tomaž Vesel, je v nagovoru zbranim med drugim izpostavil pomembno vprašanje razvoja manjših lokalnih skupnosti. Ali bi se občine, kraji, ki so v občini, bolje razvijale v okviru nekih prejšnjih lokalnih skupnosti, v katerih so bile ravno tako občina Šmarješke Toplice, ali se bolje razvijajo v okviru svoje lastne samostojne občine? Občina Šmarješka Toplica je naredila velike projekte in prepričana sem, da teh vseh projektov ne bi naredili, če bi bili še vedno del mestne občine Novo mesto. Kot to vsekakor moram izpostaviti naš nov vrtec Sonček, hišo žive dediščine in verjetno tudi to cestno investicijo povezavo med Šmarjeto in Šmarješkimi Toplicami. Kot se zagotavlja prva dama Šmarješke občine, si bodo tudi v prihodnje prizadevali za enakomeren razvoj vaških središč in dvig kakovosti življenja vseh občanov. Na Mirni, kjer so leta 2014 prvič predstavili projekt Mreža postajališč za avtodome po Sloveniji, so gostili redno letno srečanje občin partneric. Poudarek tokratnega srečanja je bil na treh področjih delovanja mreže: sodelovanje s kampi, urejanje infrastrukture in razmišljanje o vsebini, ki jo popotnikom z avtodomom na neki lokaciji lahko ponudijo. V projektu trenutno sodeluje že 72 občin partneric, do konca meseca pa naj bi se jih pridružilo še nekaj. Snovalci projekta so z napredkom 3 let zadovoljni. V precej občinah partnericah so se tudi zaradi naše spodbude odprla postajališča za avtodome ali pa so uredili vsaj parkirišča, kjer se popotnik z avtodomom lahko ustavi, odpočije in potem raziskuje okolico. Mrežo postajališč za avtodome so povezali tudi s slovenskimi kampi in se letos prvič skupaj predstavljali na tujih turističnih sejmih. Postajališče za avtodome je pomemben segment razvoja turistične dejavnosti. Mimo tega ne moremo, v Sloveniji se razvijajo in se mi zdi pomembno, da se umestimo v okvire regulative, ki so turisti, so pa tisti, ki kažejo pot razvoja. Število popotnikov z avtodomi namreč pri nas in v tujini narašča, zato so na letošnjem srečanju želeli tudi spodbuditi, da se pride od besed k dejanjem in se v lokalnih skupnostih ustrezno opremi postajališča, ki jih bodo lahko skupaj promovirali. Na Mirni urejamo postajališča, računamo, da ga bomo odprli ob koncu poletne sezone, kajti kar nekaj stvari bi radi še uredili do takrat. Poleg ureditve infrastrukture in ustreznega označevanja parkirnih mest oziroma postajališč je tisto, kar je še zelo pomembno, vsebina, namig za izlet, torej doživetje, ki ga lahko popotniku, ki se ustavi, ponudimo. Trenutno je v Sloveniji urejenih postajališč 17, sicer pa je lokacij, na katerih se lahko avtodomarji ustavijo, že več kot 100. Za avtodomarje so seveda pomembne dobre ceste. Občina Žužemberk je v preteklosti obnovila že kar nekaj lokalnih cest, sedaj pa bo v celoti uredila še cesto od Dvora do Sadinje vasi, ki je v zelo slabem stanju. Ta je sedaj preozka in kot taka ne ustreza sodobnim prometnim ureditvam, saj ni primerna za srečevanje večjih vozil. Vozna površina je ponekod že precej načeta, kar zagotavlja slabšo prometno varnost. Sanacija bo potekala postopno v naslednjih 2 letih. Gre se za nadaljevanje enake zgodbe, je pri vrsti razširitev, oporni zidovi zaradi razširitve, v samo cestno telo pa se bo ogrevalo kanalizacija, javna razsvetljava in pa seveda tudi oporni zidovi na spodnji strani ceste v določenem delu. Da je obnova nujna, so se strinjali tudi svetniki na sinočni seji, ki so potrdili, da se v načrt razvojnih programov uvrsti nov projekt, zaradi katerega so bile potrebne tudi prerazporeditve denarja v občinskem proračunu. Moramo pa te prerazporeditve narediti zato, da lahko kandidiramo na sredstva države, ki je seveda država pa ta sredstva pridobiva iz Evrope in ta procedura je potrebna, da se bomo lahko javili na razpis. Projektna vrednost naložbe znaša okoli 400 tisoč evrov, a kot pravi Škupca, se bo končna cena še spremenila. Mi računamo na manj, kot je na projektni dokumentaciji, tako da bomo lahko seveda z našimi in pa ne nazadnje tudi z državnimi sredstvi to zadevo tudi zaključili. En del ceste so namreč v sklopu suhokranskega vodovoda že obnovili. Člani Društva vinogradnikov Semič so se odločili obeležiti 40-letnico organiziranega delovanja.
Prihodnjo soboto bodo na zelenici pri tamkajšnjem gasilskem domu pripravili slovesnost, združeno s praznovanjem Dneva državnosti in veselico. Ob jubileju so izdali tudi zbornik, ki so ga predstavili na današnji novinarski konferenci in vanj strnili 40 let društvenega dela, prizadevanj, uspehov in spominov. Pred 40 leti so sicer ustanovili Belokranjsko društvo vinogradnikov in za prvega predsednika izvolili Janka Bukovca. Naša vina, ki smo pili takrat na naših veselicah in gostilnah, niso najboljša. In če hočemo to spremeniti, moramo narediti korak naprej s izobraževanjem, s degustacijami in nekim združevanjem kmetov, vinarjev, da pridemo nekaj kvalitete. To jim je tudi uspelo. Danes so belokranjska vina kakovostna in poznana v Sloveniji, pa tudi izven njenih meja, pravi takratni in današnji predsednik Bukovec, ki ocenjuje, da so pred 20 leti storili veliko napako, ko so dovolili, da je enotno belokranjsko društvo razpadlo. Naredili smo nova tri društva v vseh treh občinah, vendar zdaj smo se zopet uspeli združiti v zvezo društev, in verjamem, da bomo lahko tudi tako nadaljevali za dobrobit vseh naših vinarjev, ki se na tem področju močno trudimo. Izzivov za prihodnost jim ne manjka, predvsem pa si želijo, da bi Semiška gora ostala zasajena z vinogradi. Ugotavljajo namreč, da... Majhni vinogradniki sekajo, tista, ki ima 300, mora zmanjšati na 100 ali celo poseka, vendar na veselje moje je to, da mladi vinarji sadijo, širijo svoje vinograde. Med njimi je tudi samo malna reč. No, mi smo v zadnjih 10 letih posadili skoraj 20 tisoč trcov, tudi ker nekaj vinogradov smo vzeli v obdelavo, ki so jih pač ljudi želeli opustiti. Posledično pa je njihova klet postala premajhna, zato so se lotili širitve oziroma gradnje nove sodobne kleti. Ta projekt smo osnovali že 5 let, leta smo začeli z realizacijo, klet bo do poletja v grobem narejena, v funkcijo bo pa prišla v dobrih 2 letih. Sicer pa Malnaričevi, ki so našli kupce tudi izven Bele krajine, pravijo, da je pomembno graditi na prepoznavnosti vina in njegovi kakovosti. Če je vse z vinom v redu, dobra reklama, dober glas, ki se širi, potem se tudi vino proda tako v naših kletih, kot tudi v ostalih kletih. 24. dirka po Sloveniji je že v polnem razmahu. Včerajšnja prva etapa od Kopra do Kočevja je postregla z zanimivo kolesarsko dirko, ki se je končala s šprintom glavnine, v katerem je bil najmočnejši Irec Sam Bennett. Prihajamo proti cilju! Tako je Bennett v finišu ugnal Italijana Colbrellija na drugem in Luko Mezgeca, ki je kot najboljši Slovenec končal na tretjem mestu. Bennett se je za zmago zahvalil svojim ekipnim kolegom. Sprva je kazal zelo dober, ker sem se približval, ujemal prve, ampak sem bil pol žal blokiran, son je malo spremenil smer in sem šel najprej z leve na desno in pol še bolj desno, tako da sem žal tam izgubil nekaj hitrosti. Večino dirke je bila sicer v spredju deveterica kolesarjev, ki pa so jih ostali nekaj kilometrov pred ciljem ujeli. Pogumna vožnja se je obrestovala mlademu, šele 18-letnemu Žigi Jermanu, ki je oblekel belo majico za najboljšega mladega kolesarja dirke. Spredi smo kar složeno nadaljevali, tako da smo se tudi dobro narekovali tempo. To mislim, da bo kar vredno. Ta majica mi sam pomeni en napredek, pa da ima malo motivacije še za naprej. Pred nekaj urami pa se je zaključila že druga etapa letošnje slovenske pentle s startom in ciljem v Ljubljani. Vmes pa so tekmovalci prekolesarili kar 170 km. Zmagal je naš Luka Mezgec. Zaradi gorske hitrostne dirke na Gorjance pa bo v soboto in nedeljo med 7 in 19 uro zaprta glavna cesta Novo mesto Metlika. Hvala za pozornost in prijeten večer.